Zdravo, Žiga. Zdravo, Luka. Prejšnji teden, ko sem imel avto, prodal mi je bil tako všeč, da sem prišel zdaj še po enega, še za punca. A res to ti bo všeč? No, pa pa boš še enega za punca najdla. To je še. Jaz mislim, da bi ta avto bil tvoji punci zelo všeč. Kaj pa ti misliš, kaj všeč tvoji punci? Ja, dobro vprašanje, ne? Kukaj jaz vem, felge so ful pomembne. Mora biti lepe felge. Notranjost mora biti uredo, pa da ni prevelik. A ja, mora imeti pa 5 vrat, to pa nima. Ne, ti boje, misliš, da je to avto to pravi. Tele felge se mi zdijo pa ful hude, mislim, da bi bila tvoje punci zelo všeč. Pa tudi neutranjost mislim, da je prava za njo. Taka, udobna, kakor si opisal avto, mislim, da bi bilo tep in njej zelo všeč. Jaz mislim, da bo moja punca zelo zadovoljna s tem avtom. Evo, kot vidite, naše stranke so zelo zadovoljne. Prišla je že po drug avto. Če ne verjamete, pridite sem pa se prepričajte. V Avto v Aktiv v Ljubljani v VTC-ju mini salon.